Predstavljamo vam vozilo Volkswagen Golf Comfortline z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2017 in ima 127.528 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnji izpušni lonec v odličnem stanju, zadnje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so v odličnem stanju, zadnje desno vzmetenje ter komponente vzmetenja so v odličnem stanju. Rezervoar goriva je brez poškodb, v odličnem stanju. Leva zaščita podvozja je brez poškodb, v odličnem stanju. Prav tako na desni strani je zaščita podvozja brez poškodb, v odličnem stanju. Prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so brez poškodb, v odličnem stanju. Prav tako na desni strani so vse komponente podvozja v odličnem stanju. Zaščita motorja je brez poškodb, v odličnem stanju. Prednji odbijač vozila je brez poškodb, v odličnem stanju. Prednje aluminijasto platišče je brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike so letnik 2017 in imajo 5 mm profila. Levi prak vozila je brez poškodb, v odličnem stanju. Zadnje levo aluminijasto platišče, brez poškodb, v odličnem stanju, pneumatike letnik 2017 ter 5 mm profila. Zadnji odbijač vozila je brez poškodb, v odličnem stanju. Zadnje aluminijasto platišče na desni strani je brez poškodb, v odličnem stanju, pneumatike letnik 2017 ter 5 mm profila. Levi prak vozila je brez poškodb, v odličnem stanju, ter prednje aluminijasto platišče na desni strani brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike so letnik 2017 in imajo 5 mm profila.